Best for soil, organska snov v tleh. Pozdravljeni, ime mi je Alfred Grant. Ta video Best for soil ponuja uvod v temo organske snovi v tleh, njenih prednosti in kako zaščititi in povečati organsko snov v tleh na vaši njivi. Na koncu videa boste dobili še nekaj dodatnih informacij o teh temah. Vabim vas, da si ogledate še ostale videe Best for Soil o kompostu in drugih temah o zdravju tal. Organske snovi v tleh so pretežno iz ogljika, določene pa so z komponentov tleh, ki izvira iz rastlinskih in živalskih ostankov na različnih stopnjah razpadanja. Na večini obdelanih pol v Evropi je delež organske snovi med 1 in 6%. Bolj kot pa je hladno podnebje, več organske snovi najdemo v tleh. Zato je v severni Evropi v tleh večji delež organske snovi kot v južni Evropi. Organska snov v tleh ima ogromen vpliv na fizične, kemične in biološke lastnosti tal, in zato posledično tudi na različne funkcije tal. Glede na to igra torej organska snov v tleh pomembno vlogo za tla, kmetovalce, družbo, okolje in podnebje. Ena izmed fizičnih prednosti organske snovi v tleh je agregatna stabilnost, kar ima za posledico zmanjšano skorjo, izboljšano propustnost vode, prostor med porami in porazdelitev zraka. Tudi zmogljivost zadrževanja vode se izboljša s povečanjem vsebnosti organske snovi v tleh. Te značilnosti so izredno pomembne, če upoštevamo vse večji pojav skrajnih vremenskih dogodkov s spreminjajočim se podnebjem. Prednosti povečanja organske snovi v tleh za kemijske lastnosti vključujejo večjo zmogljivost izmenjave kationov, kar je sposobnost prsti, da pritegne in shrani pomembna hranila. V splošnem to pomeni bolj dinamično dostopnost hranil za rastline. Ena izmed najpomembnejših lastnosti organske snovi v tleh je, da podpira organizme v tleh, kar je na koncu dobro za kmetovalca. Organski material pomeni hrano za mikrobe, kar poveča aktivnost mikrobov, kar je najpomembnejše pri nadzoru bolezni, ki se prenašajo v tleh. Vendar je organski material v tleh tudi habitat, ki pomaga povečati raznovrstnost mikrobov v tleh. Vpliv organske snovi v tleh na različne značilnosti tal zniža ravni stresa za rastline, poveča odpornost tal in sposobnost tal, da se izvajo različne funkcije tal tudi v težkih pogojih, kot so suša, močno deževje in tako dalje. Poleg vseh fizičnih, kemičnih in bioloških učinkov lahko povečanje organske snovi v tleh prispeva k ublažitvi podnebnih sprememb in poveča sposobnost tal za sekvenciranje ogljika. Katere metode torej veljajo za najučinkovitejše za preprečevanje izgub organske snovi v tleh na eni strani in za vzdrževanje ali celo povečanje organske snovi v tleh na drugi strani? Kako lahko ne samo zaščitimo obstoječo raven organske snovi v tleh, ampak v tla dodamo tudi novo organsko snov? Preden nadaljujemo, si lahko ogledate bilančni karton za organske snovi v tleh, da izberete svojo strategijo. Izračunate jo lahko tako, da uporabite tabelo s podatki Best for Soil. V osnovi obstajajo 3 vrste organskih snovi v tleh. Lahko toplive, stabilne in zmerno stabilne organske snovi. Vsaka vrsta ima svoje funkcije, vse pa so pomembne. Če želimo skrbeti za organske snovi v tleh, je lažje zaščititi obstoječo organsko snov v tleh, kot ustvariti novo. Z obdelavo se kisik vgradi v tla in pospeši delovanje mikrobov. Mikrobi se hranijo z organsko snovjo in sproščajo ogljikov dioksid v zrak. Čeprav je to del naravnega cikla in za rastline pomemben vir, prekomerno ponavljanje tega procesa ni potrebno in vodi do zmanjšanja ravni organske snovi v tleh. Drugi način, kako se izgubljajo organske snovi v tleh, je erozija.
ko se z vetrom in vodo odstrani zgornja plast tal s polja in hkrati zapustijo polje tudi velike količine zemeljskih organskih snovi. Tudi odstranjevanje vseh rastlinskih ostankov s polja vpliva na izgubo organske snovi v tleh, saj ti ščitijo tla pred erozijo in vnašajo svežo organsko snov v tla. Zato je omejevanje obdelovanja, zmanjšanje erozije tal in vračanje rastlinskih ostankov na polje pomembno za ohranjanje ravni organske snovi v tleh in zaustavitev njenih izgub. Več metod lahko pomaga povečati količino organske snovi v tleh na naših poljih. Ena najboljših metod je, da se površina tal pokrije živimi rastlinami. To je mogoče doseči z raznolikim kolobarjenjem in uporabo mešanic pokrivnih posevkov. Če je mogoče, trajnice, kot sta detelja in lucerna, ali mešanice iz trave in detelje, delujejo najbolje za povečanje ali zadrževanje organske snovi v tleh. Druga metoda je nanos organske snovi na polje. Uporabljajo se lahko kompost, trdno gnojenje, organska gnojila in dodatki tlom, lahko pa tudi novejši materiali, na primer bioogle, pomembno in hitro vplivajo na dvig organske snovi v tleh na poljih. Bioogle je ogle pridobljeno s pirolizo organskih odpadkov. Bogato je z ogljikom in stabilno v tleh, kjer stoletje ostane nedotaknjeno. Zadrževanje živine na njivi za pašo pokrivnih rastlin ali trajnic tudi prispeva k povečanju ravni organske snovi v tleh. Upoštevajte vrsto virov, ki jih izberete. Različni viri in celo rastlinske vrste različno vplivajo na sestavo organskih snovi. Izberete lahko na primer lesene ali nelesene vrste, da povečate vsebnost organske snovi, ki je lahko topna ali stabilna. Dvig ravni organske snovi v tleh je dolgotrajen proces, ki zahteva veliko znanja in izkušenj. Če želite dobiti več informacij, lahko preverite spletno mesto Best for Soil, kjer v naših informativnih listih najdete dodatne vire in bolj poglobljene informacije.